Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v naši družbi. Danes gostimo župana občine Ormož, Danijela Vrbnjaka. Trije meseci so minili, tako da se je kar marsikaj v tem času zgodilo. Lepo pozdravljeni v naši družbi. Lepo pozdravljeni. No, na nek način smo dogovorjeni, ne, da vsake 3 mesece pa je že prav, da pridete kaj povedati, kajti vsi smo zainteresirani izvedeti čim več o dogodkih v občini. Sicer pa prvo vprašanje, kako se spopadate s COVID-om, ne? Verjetno v tem času je vseeno to ovira, ne, za eno takšno normalno poslovanje občinske uprave. Sigurna ovira, tudi določena zadeva ne grejo normalno v takem toku naprej, kot bi lahko šle, tako da COVID nam je ogromno vzel že v prejšnjem letu. Zdaj, koliko je tudi skrb okrog naših investicij, okrog našega dela, še je verjetno večja skrb tudi, kar se tiče, kar se dogaja na samem gospodarstvu, pri določenih dejavnostih. Vidimo, da se zadeve zapirajo, da je brezposelnost se nekako veča. Tako da jaz verjamem in upam, da se to čim prej zaključi. Zdaj, sicer zadnje številke nam niso najbolj v spodbudo. Verjeli smo, da bo iz oranžne, da bomo hitro prišli na rumeno, ampak koliko je videti, številke na določenem delu Slovenije rastejo. Zdaj Podravje se koliko toliko drži, s tem pa da tudi ni več tako vse lepo, kot bi moralo biti. Tako da upajmo, no, da bo to cepljenje, da bo tudi en del ta prekuženost, da bo svojo napravila in pa da bomo čim prej začeli živeti, ker prav je, da se zadeve odprejo. Konec koncu imamo ogromno dejavnosti, ki so vezane na sam turizem. Od vinogradništva do najema apartmajev, do gostišča, razni ti ponudniki trpijo sedaj, saj prodaja ni. Konec koncu zadeve stojijo in skrajni čas je, da se zadeve odprejo. No, to je ravno problem in ravno v času, ne, ko se je vse nekako doreklo, ko nam je, če po domače rečemo, zalaufalo, ne, in potem ta korona. Tako da žal vseeno, ne, je naredila škode. Ne. In so kakšni izračuni morda finančni? Zdaj to, vem, da na nivoju države se zadeve računajo, vemo, da so ogromni menki. Zdaj, če se dotaknemo področja turizma, moram reči, da je bilo leto 2019 fantastično leto. Obetalo se je ogromno, tudi konec koncev rast je bil na naši destinaciji Jeruzalem Slovenija. Tudi konec koncev veliko je bilo povpraševano okrog tega, da bi se vlagalo v dodatne ponudbe v naši destinaciji in potem je prišel ta neroden COVID v leta 2020, ki je zadevo zaustavil. Zdaj, vsi ti, ki se ukvarjajo z temi podatki, z temi izračuni, nekako ugotavljajo, da se bo konec leta 2023, 2024, ko na turizem pobral na nivo leta 2019, to so ogromne izgube. Jaz se eno verjamem, da se bo pri nas to zgodilo prej, konec koncev imamo trenutno 320 nekje postelj, ki jih lahko ponujamo gostom, ki pridejo k nam. Želimo si tega še več, pa kar nekako jaz vidim, da bo tudi trend, to tudi vsi tisti, ki se ukvarjajo s turizmom, nekako poudarjajo, da bo tudi trend nekako šel, ne več toliko v množični turizem, ampak bolj v te, da bo tični turizem, kjer je vseeno v prednosti narava, v prednosti neke take ponudbe individualne. Jaz pa verjamem, da to naša destinacija lahko ponudi, tako da verjamem, da takšna destinacija, kot je naša, Jeruzalem Slovenija, se bo lahko pobrala dosti prej. Moram reči, da na tem aktivno delamo. Vidite, da od digitala, tudi vsega ostalega ogromno, tudi status agencije smo dobili na javnem zavodu, turistične agencije, tako da bomo lahko pakete sami formirali, sami prodajali skozi vse te dogodke. Tako da nismo se z financiranjem, nismo se z samim delom Jeruzalem Slovenija nič ustavili, delamo normalno naprej, kot da COVID-a ne bi bilo. In jaz verjamem, da bomo tudi, glede na to, da tak delamo tudi, čim prej prišli do teh rezultatov. Seveda pa so še tudi druga branža. Ne. Tudi ne smemo pozabiti probleme v kmetijstvu, probleme v ostalih panogah gospodarstva. Tu se bo nekaj moralo napraviti. Zdaj sicer mi smo nekatere pobude na ministrstvo poslali, torej imamo željo, da se v Ormožu zgradi en taki distribucijsko zbirni center za kmetijstvo, kjer bi rešil ta del kmetijstva. Konec koncev vemo, da se kmetje tudi ukvarjajo z nizkimi cenami, nizkimi odkupnimi cenami, pa naj se bo to mesa ali drugih poljščin, žit in tako naprej.
Tako da potrebno bo nekaj napraviti, skladiščiti sušilnice, neke silose, da se zadevo zadrži, da se pride do boljše cene in da se ne prodaja samo, bom rekel, pridelek iz njive, kajti takrat je cena sigurno najnižja. Tako da potrebno bo tudi na kmetijski panogi pomagati. Kmetijstvo je pri nas zelo pomembna panoga. Delamo, občina se trudi, namakalne sisteme povečujemo, ampak konec koncu morali bomo nekaj tudi napraviti, da bomo na strani prodaje nekaj ustvarili. In pa, kar še je naslednja zadeva, kako zadržati, se pravi, malo srednje gospodarstvo pri nas, ki je zelo pomembno, in pa da bo tudi investitorje, ki bi radi investirali, da jim nekako dajemo čim več možnosti. Zdaj, zaganjamo zadnje zadeve, vidite, da se na obrtni coni marsikaj dogaja, zemljišča se prodajajo, tako da jaz verjamem, da bomo tudi z temi gospodarstveniki, našimi podjetniki, ki želijo vlagati v našo obrtno cono, da jim s tem omogočamo tudi njihovo širitev, otvorenje dodatnih delovnih mest, normalno pa je, da moramo iskati tudi strateške investitore v Ormož, ki bodo nekako zagotavljali večje število zaposlenih, to si želimo in to smo nekako tudi projekte že zagnali, se pravi v samem glinokopu, kjer bomo komunalno opremili ta glinokop, kateri bo predviden tudi za industrijsko gradnjo, tako da tam imamo več kot 20 hektarov občinskih zemljišč, kjer bomo jih lahko tudi strateškemu investitorju tudi ponudili pod ugodnimi pogoji. No, da se ostaviva še pri distribucijskem centru, kako je pravzaprav to zamišljeno? Ja, zdaj nekako projekte Javna razvojna agencija izdeluje, nekako pogovori tečejo z vsemi temi, ker največji problem je tukaj, ni tolikšen problem zadevo sprojektirati, tudi konec koncu zgraditi, ampak največji problem je, kdo bo vodil organizacijo vsega tega. Tu sedaj nekako hodimo na pogovore tudi z kmetijsko svetovalno službo, tudi s temi našimi večjimi, tudi v kontaktu smo bili z Jeruzalem Satom, tudi konec koncu sem bil na vezi z direktorjem mlekarske zadruge, tudi z našimi zadruga Kristal in tako naprej, da se nekako združijo, da najdejo točko, da se tukaj povežejo in da nekako začnejo to zadevo koristiti. Zdaj, vemo, da bodo od meseca julija 2021 ti zbirni centri tudi sofinancirani z evropskimi sredstvi, tako da se je potrebno za projekti pripraviti. Zdaj nekako smo prišli do zaključka, da bomo v roku enega tedna 14 dni ta sestanek organizirali z temi večjimi deležniki, ki se ukvarjajo z pridelavo žit in tako naprej, potem pa še z drugimi, ki se ukvarjajo z pridelavo zelenjave, kjer bi mogoče tudi lahko kako stično točko našli na same predelavi zelenjave in pa prodaje. Tukaj se je potrebno združevati, velike trgovske verige iščejo velike zgodbe, se pravi celo leto kontinuirano predelavo in pa tudi ponudbo, tako da to je potrebno zagotoviti. Tukaj bomo morali, tukaj kaj lahko občan napravi je to, da nekako da pobudo, projektno pobudo vsem tem deležnikom, da jim da tudi nekako to navezavo na kompletno sofinanciranje, ki so možno za strani države in pa da nekako tukaj kmetje se povežejo, sodelujejo in pa da se na tej točki najdejo okrog samega sodelovanja. Morali se bomo povezati, vidimo nekako kako se vse te zadeve pletajo na račun samega kmetijstva, tako da Ormož je imel pomembno tovarno. Ormož je združeval veliko kmetov. Ormož je konec koncu imel od zadruge do vsega. Vemo, kaj se s tem vse zgodilo in tukaj je manjk. Moramo z nečem nadomestiti, moramo čim prej nekaj najti. S tem bomo tudi, ko bodo ljudje videli, da so možnosti tudi, ne samo, da se sam pridela, ampak da se tudi proda, bomo tudi marsikatero kmetijo rešili, da bo kak je prevzem mladega kmeta, nadaljevanje in pa kar je zelo pomembno, je pa tudi pomembno z tega stališča, vse to, kar se trenutno dogaja na področju kmetijstva, se tudi odraža nekako na sami krajine. Vedno več bo zapuščenih površin, vidimo, kaj se dogaja za vinograde, konec koncev začelo se je veliko hoditi za sekiro po vinogradu, če se lahko tako izrazim, veliko vinogradov bomo izgubili in vse to, kar se mi promoviramo okrog lepih vinogradov, teras, vsega tega, kar temu spada, lahko hitro izgubimo, vkolikor ne bo pravega odziva in pa vkolikor ne bo tudi pravega posluha z strani države. Pa verjamem, da bo.
Kje pa bi lociran bil takšen distribucijski center? Je že imate v mislih, na črtih? Ja, zdaj mi imamo dve zadevi nekako sprojektirane oziroma nekako predstavljene. Tako smo tudi zadnjič ministru za gospodarstvo, pa tudi ministru za kmetijstvo smo to predstavljali. Ena zadeva je, vkolikor se ne bi ta zgodba okrog predelava sladkorja odvila v tovarni sladkorja, bivši tovarni sladkorja, je eno mesto lahko tam. Drugo mesto pa, tako kot sem povedal, imamo tam 5-6 hektarjev, imamo površin zagotovljenih za, ravno za take zbirne centre v samem Ormoškem glinokopu. Tako da tudi tam bi se zadeva lahko odvila. Z zemljišče ni problema. Problem je samo pol, da se ta zadeva sfinancira tako, kot se mora. Ja, ste želeli še kaj dodati morda? To je to. No, nazadnje ste bili tukaj v decembru mesecu, v začetku, se pravi trije meseci so pravzaprav mimo. Je eno takšno obdobje, tromesečno, trije meseci, veliko recimo za vas, za občinsko upravo? Kaj se recimo v teh trih mesecih lahko zgodi? Se je zgodilo? Ja, trimesečno obdobje je obdobje, v katerem se da marsikaj postoriti. Jaz moram reči, da sem zadovoljen z določenimi zadevami, kako smo jih pokrenili naprej. Jaz upam, da tudi ljudje vidijo, da smo nekatere investicije zagnali. Zadali smo si zelo široki asortiman investicij, to se pravi, delamo na izobraževanju infrastrukture, delamo na, konec konca zdaj se je zaključil tudi razpis za cestno infrastrukturo, v kratkem bomo šli v gradnjo teh cest. Stanovanjska naselja delamo, se pravi, obrtna cona se bo v kratkem začela opremljati. Imamo čistilno napravo v teku. Ravno lahko tudi povem odlično novico, da smo tudi sklep dobili okrog, se pravi, izgradnje samega oziroma rekonstrukcije samega vodovodnega sistema, tako da tudi ta sredstva so zagotovljena. To bo vložek več kot 7 milijonov evrov za naše tri občine, Ormož, Središče, Tomaž. Večina tega voda se prenavlja Ormož proti Svetemu Tomažu, tako da tu bo tudi obnovljena ta cesta, ki je vedno toliko krat omenjena, kdaj se bo prenovila ta cesta od, se pravi, od Mihovec proti Sodnicam, tako da mimo gasilskega doma Senešci, tako da tudi ta cesta se bo v sklopu tega obnovila, tako da veliko se bo v tem letu dogajalo, veliko bo v tem letu napravljenega, računamo, da bo, kolikor bo vse tako, kot mora biti v občini Ormož, tam v koncu prve polovice leta vteko več kot, za več kot 15 milijonov evrov investicij. Če si predstavljamo, da ima občina med 10 do 12 milijonov normalen proračun, pa da smo samo v letošnjem letu zagnali za več kot en celi proračun in še kako polovičko poleg investicij, je to eno veliko delo. Tako da te zadeve, vsi ti projekti, ki smo jih omenjali, pa ko so ljudje pravili, ja, eno so projekti, drugo so izvedbe, so končno sedaj videli to svetlo luč, tako da jaz verjamem, da bomo tudi te investicije pokazali, tudi konec koncu kolesarska pot bo sofinancirana, smo dobili sofinancijarske sredstva, tudi konec konca energetska sanacija se bo naprej odvijala, smo sredstva dobili, smo uspešno kandidirali na razpisih, tako da polne vsega tega. Borimo se tudi za vse ostale projekte od Dravske kolesarske poti, tako da tudi širokopasovnega interneta, katerega imamo že 99,9%, da se bo izvajal v drugi polovici leta v tistih krajevnih skupnostih, ki še tega nimajo, se pravi tukaj najbolj Kok, Miklavž in pa en del Ivankovec, pa tudi razpis bo na ministrstvu za kmetijstvo, da še se pokrijejo določene lise po občini, kjer trenutno širokopasovnega interneta nimamo, ko so se gradile tiste tako imenovane bele lise. Tako da v teku je polno zadev, polno idej. Ne pozabljamo tudi na določene branže, ki jih želimo razviti, tako da pripravljamo tudi interreg projekte, se pravi interpretacije kulturne dediščine, interpretacije naravne dediščine ob reki Drave. Tako da vse to se pripravlja, tudi nismo pozabili na Jeremičev mlin, katerega imamo tik pred tem, da imamo kompletno DGD dokumentacijo za prijavo na razpis. Imamo že vse projekte tudi prevedene v tuje jezike, tako da intenzivno iščemo partnerje Hrvaška, Mačarska, Avstrija, kateri bi se na tem točki povezali, tako da jaz verjamem, da nam bo tudi tu uspelo konec koncev, no, tudi na področju turizma rabimo neko prelomno točko, kjer bodo ljudje,
tako prepoznali tudi še neko drugo prepoznavnost, tako da bomo privabili še več turistov in pa verjamem, da se bo tudi na podlagi tega, to je tudi ena taka prošnja, dobronamerna, v občini Ormož, središče Obdravi Sveti Tomaž, se pravi na destinaciji Jeruzalem Slovenija nam primakuje nočitvenih kapacitet, tako da vsi tisti, ki bi se mogoče rade in se vidite v teh turističnih ponudbah, verjamem, da tu hitro lahko najdete kakšno možnost dodatnega zaslužka oziroma celo zaslužka konkretnega, tako da verjamem, da tudi na področju turizma se da vlagati. Pa da ne omenjam, imamo tudi v pripravi določene nekako spodbude, razpise, kjer bi radi dodatno motivirali ljudi, da bi se ukvarjali z določenimi zadevami. Če malo omenim, se pravi, želimo si še več nekaj doživeti na področju turizma, tako da jih bomo spodbujali. Nekako tudi ti razpisi, ki jih imamo za spodbude mladih družin, se pravi, ko gradimo ta stanovanjska naselja, moram reči, da smo bili zelo uspešni tudi pri prodaji teh zemljišč. Poleg tega, da se pri vinski kleti gradi stanovanjsko naselje, smo že prodali kar nekaj parcel. To smo spostavili tudi na parcelah, ki so v lasti občine Ormož, se pravi v Miklavžu in pa v Venkovcih. In moram reči, da smo v Venkovcih že tudi prodali 4 parcele pri Miklavžu parcelo. Tako da tudi to gre, ko ljudem pokažeš in greš nasproti, se pravi parcele so komunalno opremljene in pokažeš tudi ugodno financiranje, tudi konec koncev te spodbude, ki jih nudimo ob nakupu samih zemljišč. Tu so ljudje nekako zaznali, da občina gre dobro nasprotje. Tu pa je res jemenk, to nas ljudje sprašujejo, kaj pa s tistimi parcelami, ki pa niso v lasti občine Ormož, pa bi vseeno na njih radi gradili, tudi to bomo pripravili nekatere spodbude, ker ti vseeno si želimo. Konec koncev, sicer smo bili enkrat od občine Ormož v Štajerskem tedniku omenjeni, da si ne zaslužimo certifikata mladim prijazna občina. To so spodbudili tudi nekateri svetniki v našem občinskem svetu, ampak jaz verjamem, da z vsem tem delom, koliko je občina Ormož v teh dobrih 2 letih napravila za spodbude mladih, se nekatere zadeve vidijo. In kar nekaj se gradi, res je, da še imamo ta nedolžni občinski prostorski načrt, ki bi ga radi tudi čim prej izdali. Konec koncev tukaj je ogromno projektov, ki jih mlada družina pa vsi ostali čakajo, ker bi radi nadgradili ali svoje dejavnosti, ali gradili stanovanje in tako naprej. Tako da smo tudi v teku, smo tudi za to hidravlično-hidrološko študijo proti koncu, tako da jaz verjamem, da bomo to pospešili do konca, tudi se trudimo, tako da tudi do te dokumentacije čim prej pridemo, izdamo ta naš občinski prostorski načrt, tako da se tudi na tej strani lahko začne gradnja. Tako da upajmo, no, da bo to vse šlo tako naprej, da bomo lahko tudi v letošnjem letu oziroma v drugem letu še ne samo to, kaj se sedaj dogaja, še dale piko na i, tako da bomo vsi skupaj zadovoljni. No, toliko vsega je, da vas pravzaprav kome sledim, ne? Da vas sploh se ne da ustaviti, pa bi vseeno malo notri se vrnili na Jeremičev mlin. Gre torej za atraktivno eno kulturno dediščino. Kako je zamišljeno, recimo, kakšen je projekt, torej, kaj bi tam v bistvu lahko bilo in kako recimo računate, da bi si torej pridobili sredstva preko Interrega? Ja, predvsem štartamo, če se lahko tako po domače izrazim, na to ravno to dediščino, predvsem kmetijsko dediščino in pa združevanje z ostalimi dejavniki, ki so s tem povezane. Tudi konec koncev imamo pomembno čebelarsko zgodbo, občina Ormož je tudi dobila nedolgo nazaj občina prijazna čebelam, tako da tudi na tem želimo nekaj napraviti, tudi z nekimi delavnicami na področju kmetijstva, tudi kot neki center, bi rekel, v tem delu Slovenije, tudi za kakšne takšne dejavnosti, se pravi obšolske dejavnosti, ki bi se lahko na Jeremičevem mlinu nekako vršile. Tako da predvsem na tem kmetijskem delu bi radi združili čim več z naših zavodov, čim več društev, ki se s tem ukvarjajo, tako da bi spostavili en taki center, se pravi tudi z tem pridihom muzeja, konec koncev tudi mlin, ki obstaja v samem Jeremičevem mlinu, ne, smo ga nekako obnovili in je sedaj delujoč, tako da to je tudi ena taka atrakcija, ki si bodo ga ljudje lahko pogledali, se pravi, ki se bo lahko tudi na licu mesta prikazalo, kako ta mlin deluje, tako da to je tudi ena taka zelo lepa atrakcija.
ki jo bodo ljudje normalno lahko videli in jaz verjamem, tako kot večin, dosti skupin, tudi srednješolskih, osnovnošolskih pride v lagune, tako tudi verjamem, da bodo tudi v Jeremičevem mlinu neko tako zgodbo tudi videli, drugače pa ponudba. To, kar sem prej omenil pri turizmu, da nam zadeva manjkajo, je to ena zelo pomembna ponudba. Torej se pravi, da ko bo javni zavod formiral pakete, da bodo nekako se lahko tudi na ta kmetijski del, kmetijsko pridelavo, kako je to potekalo, zgodba zade, nekako naslonil na to in pa na kompletno ponudbo, ki jo v naši turistični destinaciji lahko tudi ponudimo. Tako da jaz verjamem, da bo to ena pomembna zadeva. Moram reči, da konkretno zadeve že potekajo z določenimi občinami iz drugih držav, ki sem jih prej omenjal, se pravi, ki imajo isto željo nadgraditi tudi nekatere njihove stavbe na njihovi strani, stavbe v neke muzeje. In to je ravno tista stična točka, ki jo lahko iščeš pri samem financiranju projektov Interreg. Pred kratkim smo opravili drugo rez v Ormoškem mestnem vinogradu. Ne? Tudi tam se načrtuje kar malo ureditev tistih zidov ob vinogradu. Kaj se bo tam zgodilo? Ja, to je ravno preko projekta Interpretacija v te kulturne dediščine. Tukaj bi radi nekako povezali z javnim zavodom, pokrajinskim muzejem, tu v Ormoš nekako formiramo to, kako bi to kulturno dediščino nekako skupaj zajeli. Zavedati se moramo, da je mesto Ormož bilo pomembno mesto, kar se tiče prodaje vina in to bi radi tudi nekako tudi ljudem prikazali, ki k nam pridajo. To se pravi, na kakaj način se to v samih Goricah začne. Tudi za to stavbo, ki je tam še trenutno res kvazi našo lepo mesto, bi nekako nadgradili. Projekti so izrisani, so bili predstavljeni tudi v občinskem svetu, katerega je to edino za osnovo potrdil, tako da gremo s tem naprej. Tukaj bi predvsem radi se osredotočili na dejavnosti, ki se dogajajo v samem vinogradu, tako da bi nekako eno tako zaključeno zgodbo dobili. Se pravi, pridelava grozdja, vse, kar se dogaja tam, tudi navezava z zgodovino, potem prehod na Grajsko Pirislavo, se pravi muzej, kjer nekako tudi poudarjate etnološko zbirko na račun vinogradništva, vinarstva, in pa zaključiti z vinoteko v gradu, ki bo v kratkem tudi otvoritev, ta je izdelana, nekako zaključiti z ponudbo, se pravi vseh vin, ki se na tej destinaciji nekako pridelujejo in pa tudi v Grajski vinoteki bo tudi svoje mesto našlo ravno to vino, ki ga pridelujemo v našem Šeponovem vinogradu, tako da, ki bo tudi ustekleničeno, lepo prikazano, tako da bo tudi neko dodatno zgodbo imelo tudi to. Navezava tudi konec koncu z gradom, z našim Grajskim parkom, tako da verjamem, da tukaj se po tem lahko razvije ogromno zgodb, v kateri so tudi ljudje, ki pridejo k nam željne, da se jim tudi pove, na kakaj način se je tudi zadeva odvijala, na kakaj način smo prihajali do takih odličnih vinogradnikov, kot jih imamo, in pa da se nekako tudi skozi vse te zgodbe, pa ne samo skozi zgodbo vinogradov, tudi na račun kulturne dediščine, bomo tudi poudarjali ostale zgodbe, ki jih je bilo polno, v Ormožu, tako da nekako probamo zapakirati in pa privabljati tudi skozi te zadeve čim več ljudi k nam. No, govora je bilo tudi, da bi se Ormoški grajski stolp spremenil torej v nek razgledni stolp, okrog tega so morda že tudi kakšni projekti? Ja, to je ravno v okviru vsega tega, ja. Tako da se ta stolp nekako tudi v to preoblikuje. V planu so še tudi ogromne drugi zadev od določenih hologramov, se pravi, ena izmed takih zelo lepih idej je tudi, da bi se grofica Irma skozi hologram prikazala v gradu in pa nas pozdravila. Tako da jaz mislim, da bi to bila ena zelo lepa znamenitost, tudi kar se tiče predstavitve samega gradu. Tako da to pa je paket, kar se gradu tiče. Tam pa je predvsem mišljena, se pravi, ta zbirka, ki imamo trenutno predstavljeno v sami grajski pristavi, se pravi, da se naveže na to zgodovino samega Ormoža, na kompleten, se pravi, na kompletno zgodovino od, se pravi, pridobitve mestnih pravic, ne vem česa vsega, se pravi, zgodbe, ki smo jo nekako tvorili skozi življenje v gradu, skozi življenje v samem mestu. Tako da to pa je tista zgodba, ki pa bi jo seveda dodali. Tudi omenjate ta stolp, to je ena izmed zelo lepih točk, kjer si lahko pogledamo naše mesto in je sigurno mora dobiti tudi svoje pomen, svojo točko, tako da se tudi na to študira.
Veliko date torej na, oziroma nekako je kar začelo konkretno delovati športni turizem, se kar razvija, pravzaprav proti pričakovanju, ne? Ste se sploh nadejali, da bo takšen interes? Moram reči, da mogoče v začetni fazi toliko ne, ampak res imamo v Ormožu ogromno ljudi, ne, ki so nam pri tem pomagali. Tudi konec koncu navezali smo se na rokometni klub Ormož, kateri je tudi odigral tu pomembno vlogo, kar se tega tiče, pripeljal določene skupine. In zdaj, glede na to, da imamo dobre reference, že konec koncev gostili smo rokometni klub Krim, se pravi ženske ekipe prvoligašice, potem tudi, kar se tiče tudi reprezentančnih ekip, mlajših selekcij, so to zelo lepe reference, ki jih lahko naprej izkoriščamo. Tako da z visokim standardom bi se lahko izrazili, smo štartali, kar se tiče samih priprav. In kar še najbolj pomembno je to, da so ekipe zelo zadovoljne z samo klimo v Ormožu, z samo ponudbo v Ormožu. Dobesedno je vse na korak, če se lahko tako izrazim, od nočitev do udejstvovanja tistih treningov v športni dvorani, tudi konec koncev mestna graba je tudi za, zelo dobro za izkoristiti, pa ostala ponudba. Jaz verjamem, da je to ena izmed zelo pomembnih segmentov, na katerih je potrebno graditi. To se pravi športni turizem. Tukaj še pogrešamo mogoče kakšno nočitev v samem mestu Ormož več. Konec koncev vem, da se nam je zgodilo, da smo celo morali eno ekipo odpovedati zaradi tega, ker normalno, da si vsi želijo, da imajo v mestu Ormož nočitev, prehrano, treninge in vse ostalo, da se mogoče ne želijo voziti iz oddaljenih naših igričev. Tako da tukaj moramo nekaj napraviti, tudi ob odprtju hotela Ormož bi tudi dobili še en segment. In po ponudbo takih športnih priprav konec koncev rabimo tudi višji standard nočitev, to se pravi, hotel bi se naj zgradil oziroma bi naj imel ponudbo sob štirizvezdičnega samega doživetja, tako da to je, to bi bilo tudi tisto, ko bi lahko tudi sprejemali mogoče moške ekipe, reprezentance in tako naprej, to bi nam dodalo še tisto pomembno noto, pa kar še je skozi to, saj ni samo pomembno to, da pridejo te ekipe k nam, da pri nas nekako izkoristijo te možnosti, ki jih na področju športa imamo. To je zelo dobra reklama tudi za naprej. Vemo dobro, da so se ti ljudje oziroma ti športniki, ki so bili nekako vključeni skozi ekipe v našem koncu, večkrat tudi vrnili z svojimi družinami, z prijatelji v našo destinacijo in to je tisto, na čem najlažje oziroma najboljše gradiš samo promocijo. Samo promocijo turistične destinacije. Tako da to je zelo pomemben segment. Jaz bi se zahvalil vsem tistim, ki so se tukaj res vključili, angažirali za našo mesto in nam dali neko novo ponudbo. Tako da tudi projekt, ki ga imamo nekako od leta 2021-2027, da kljub temu, da je bila nadgrajena nedolgo nazaj hardeška telovadnica, da se zgradi nova telovadnica, ki bi bila samo namenjena temu, se pravi športnemu turizmu, tekmovalnemu športu in tako naprej, mislim, da ni ideja odveč. Tako da tudi tu se lokacija že nekako proba formirati, se nekako probajo z določena dokumentacija projekti izdelovati in pa čakati na ugoden razpis, kajte Ormož, tako telovanjce, to se je izkazalo tudi rave. Malo so problemi pri teh pripravah tudi uskladiti termine z šolskimi dejavnostmi, če pa bi taka telovanjca bila, tako da jo lahko res 100% izkoristiš za nekaj takšnega, pa jaz verjamem, da bi še ponudba teh, ki bi k nam prišli, dosti večja. No, to je pravo presenečenje, ne? Ta nova športna dvorana je v mislih že, kje je lokacija? Zdaj, lokacija je včasih bila predvidena tam pri nogometnem klubu, tam so zemljišča urejena. Zdaj pač treba samo dobro določiti, ne? Ker tudi pri formiranju te telovadnice tudi dobro, je potrebno dobro določiti tudi ostalo logistično zadevo. To se pravi, da je ponudba res v samem športnem parku, če se lahko tako izrazim, da so tudi druge take športne dejavnosti okrog tega, da se lahko to maksimalno izkoristi in pa da je toliko, da je blizu tudi tem našim nočitvam. Ne? Trenutno je zelo dobro, da imamo hostel, da lahko koristimo hostel, kasneje, ko bo ta ormoški hotel, bo tudi ormoški hotel. Jaz verjamem, da še se bo v mesto Ormož do naše investiral po dodatnih nočitvah, da se nekako ta paket ustvari. Tako da
vemo, koliko energije pa jeze smo nekako imeli za to hrdeško telovadnico, ampak predvsem je zdaj to, če želimo, tako je vse moje mnenje, v športnem turizmu napraviti veliko prelomnico naprej, prestopiti večjo stopnico naprej na področju tega, potem moramo začeti vlagati tudi v to infrastrukturo. Konec koncev imamo dobre zgodbe v Sloveniji, nekateri se naslanjajo na rokomet, drugi na nogomet, kjer so zaznali ta športni turizem kot pomemben turizem. Ne? Tak isto pri interpretaciji kulturne dediščine, ena izmed takih zelo pomembnih zadev kulturno, se pravi turizem na področju kulture. In to je pač potrebno zaganjati, kajti to so zelo pomembne zadeve, s katerimi se mi lahko nekako ukitimo, oplemenitimo naš turizem in privabimo nekako nove goste. Tako da čaka nas tu še polno. Ampak moram pa reči, da smo pa z veliko žlico stopili v to zgodbo, kar se tiče športnega turizma. In me veseli, da imamo toliko ljudi, ki dihajo za tem, ki si želijo napredka občine tudi na tem segmentu. In to nam samo na področju, se bom rekel, sodelovanja in pa tega srčnega duha nekako to uspeva. No, za konec pa še čestitke ob imenovanju za predsednika, torej Sveta Spodnje Podravje, pred kratkim, ne, torej ste postali predsednik. Kaj to pomeni pravzaprav? Kakšna je to funkcija? S čim se pravzaprav ukvarja Svet Spodnje Podravje? To gre za zelo pomembno funkcijo, predvsem za sedaj, ko se formira, se pravi, ta finančna perspektiva, tudi vsi ostali finančni mehanizmi, kjer bomo občine financirane. Torej gre za nekako Svet Podravske regije, to se pravi združuje 41 občin. To se pravi tudi vse te občine večje, tu od Maribora, Ptuja, Slovenska Bistrica in tako naprej. Tako da tu je v resnici naloga, bi rekel, predsednika sveta je takšna, da predvsem združi, da se napiše pametna strategija, da se tudi dobro izpogaja skupaj z deležniki iz te regije statistične Podravje za čim boljše financiranje naše regije. In pa da konec koncev se zaženejo nekatere postavke, nekateri skupni regijski projekti, kateri bi dvignili kompletni, se pravi, status oziroma razvitost same regije naprej. Sicer funkcija traja 2 leta, bo po novem trajala, ampak zakaj se mi zdi zelo pomembno, predvsem v tej točki. V tej točki je najpomembnejša, ker zdaj so pogajanja. To se pravi, potrebno se je stopiti skupaj. Predvsem regije iz vzhodne kohezije, kjer so kazalniki, se pravi, razvitosti dosti nižji od zahodne kohezije. To je potrebno izkoristiti. Vemo, da se je država izpogajala odlično, vemo, da imamo sredstev ogromno, vemo, da je to ena izmed zadnjih takoj ugodnih finančnih perspektiv, kot jo bomo v teh letih 2022-2027 imeli. In to so zelo pomembne naloge. Moram reči, da smo včeraj opravili en sestanek že z glavnimi deležniki, naslednji teden imamo spet naprej. Želimo tudi eno tako regionalno konferenco, kjer bomo povabili vse predstavnike vlade, ministrov, se pravi, v naš del Slovenije, kjer bomo tudi predstavili, kakšne cilje želimo in kaj želimo za to regijo napraviti. Jaz mislim, da imamo drugo največje mesto v Sloveniji. Konec koncev tudi Ormož si zasluži, da ima tu pomembno vlogo. Absolutno nismo najmanjši, smo zelo veliki, v primerjavi v določenimi občinami in pa da želim pa si predvsem tu, kot župan občina Ormož, da Ormož ne bi bil več v tej podravski regiji, kot je to bilo v preteklosti, mogoče žep, če se lahko tako izrazim, se pravi, kjer so se združile te naše 3 občine in kjer so mogoče na nekaterih segmentih, predvsem na združevanju regionalnih agencij na Ormož pozabili. Tako da javna razvojna agencija Ormož, ki se bo preimenovala z združitve inkubatorja v mesecu aprilu v se pravi raziskovalno-razvojni center Ormož, ima že sedaj pomembno vlogo, se pravi sodeluje pri tvorjenju strategije, ciljev in pa tudi pri odločanju določenih zadev, pri formiranju regijskih projektov. Tako da Ormož smo tu dale, poleg to smo se vredo tudi izpogajali, če se lahko tako izrazim, in pa jaz verjamem, da glede tudi na funkcijo, ki bom jo vodil, da bo tudi to je zelo pomembno to, ne samo, da se borimo za razvitost regije, ampak da tudi Ormož konkretno priključimo k dobremu sodelovanju.
No, to pomeni, gre za spodnje Podravje. Gre za celotno Podravje. Aha, se pravi z Mariborom vred. Z Mariborom, 41 občin, ne samo spodnje Podravje, gre za kompletno Podravje. No, to pomeni, gre dejansko že v smer pokrajin. V zadnjem času se je spet ta tema kar odprla. Ja, to je nekako tudi, bi rekel, ozemlje predlagane pokrajine. Ne. Vemo, da smo imeli govora, da bi naj bila to ena izmed idej oziroma ena izmed možnosti formiranja take pokrajine, se pravi neke štajerske. Zdaj tu je bilo takrat samo vprašanje, ali se Maribor izzame in se Mariboru da neka poseben status, ali s Mariboru ohranimo v tej pokrajini. Tako da to je bil predlog, ki še seveda ni zabetoniran. Tudi občina Ormož bo konec koncev dala svoje predloge, svoje mnenje k temu. To imamo čas do 1. julija, tako da to napravimo in pa da nekako Ormož dobro pozicioniramo v tej pokrajini. To bo zelo pomembno, ker najpomembnejše, kar se tiče teh pokrajin, je, da okrog tega financiranja, okrog delovanja posameznih institucij in pa predvsem, da dobimo enkrat okrog, se pravi, vpliv na področju zemljišč, na področju prostorskih aktov, da dobimo enkrat tisto noto, da si naše želje pri tem upoštevajo. Mm-hmm. Torej, skoraj, da več ni dvoma, ne? Podravje, torej pokrajina, za katero bo najbrž, katero bo podprla občina Ormož najbrž, vsaj skoraj se zdi normalno, ne? Tuše, zdaj, jaz vem, da je med ljudmi ogromno dilem, ne? Ampak občina Ormož že sedaj pri dogovoru za razvoj regije sodeluje z temi 41 občinami. Nekako pridruženi smo z določenimi, kar se tiče določenih urejanja določenih postopkov in tako naprej, smo nekako za to podravsko regijo zelo povezane, ne? Konec koncev tudi univerza, tudi univerzitetni klinični center in tako naprej, tudi kar se tiče zdravstvene domov. Res pa je, da smo pa, kar se tiče same Prlekije, kar se tiče običajev, značajev, turizma, smo pa nekako bolj povezani z ostalimi občinami, se pravi, z sosedno občino Ljutomer in tako naprej. Tako da tu je edino ta pomislek. Potrebno bo še določene zadeve normalno preštudirati, dobro jih nastaviti, ker tako pravim, ko se bodo formirale te pokrajine, absolutno moramo zahtevati, da ima Ormož poseben status tudi pri tem, da ima tudi, kar se tiče samega financiranja, odločanja, pomembno noto, pomembno, se pravi pomemben status in da bo pri odločitvah samega razvoja pokrajine tudi imel vplivno možnost. To je zelo pomembno, da to dosežemo. No, za konec, še enkrat za konec, ne, pa torej še vseeno malo, kakšna je funkcija tega sveta, torej Podravja? Verjetno je to potem, svet sestavlja 41 županov. Kako pravzaprav to funkcionira? Kolikokrat se sestajate? Sestajamo se enkrat mesečno, sedaj se bomo največ, verjetno večkrat. Konec koncev vemo, da je država poslala ta operativni načrt, kar se tiče financiranja v potrditev Evropske unije. To bi naj bilo potrjeno meseca maja. Razpisi bi se že začeli naj v začetku druga polovica tega leta in projekte je potrebno sestaviti. Kaj je tu zelo pomembno, kar se mi zdi, je to, da dobimo tudi med 41 občinami, kar je, verjamem, težko, ampak morali bomo doseči neki konsens, to se pravi, v katero občino, katere projekte vršiti. To se pravi, nastavljati strategijo na razvoju gospodarstva, na razvoju turizma, na razvoju cestne infrastrukture, na razvoju, ne vem, gradnje kolesarskih stez, bi rekel, ostalih pomembnih zadev, tako da tu bomo morali nekako doseči do nekega konsenza, tako da bo denar res šel v tiste prave roke, da se bodo občine, vse občine, vseh 41 občin enakomerno razvijalo, ampak po posameznih področjih, ki so pomembne za posamezno občino. To je zelo pomembno, torej, da bomo res nekatere točke v tej regiji ojačali gospodarsko, tudi turistično, kjer so te možnosti in pa mogoče v nekaterih občinah dvigovali kvaliteto bivanja, ostale zadeve, ki bodo prioritetne za njih, tako da ja, dogovor sklenite, pametno strategijo določite in pa ta sredstva, ki jih še enkrat povem, jih ne bo malo,
jih pametno tudi porazdeliti in pa pametno vložiti, tako da tudi nekako skozi strategijo dosežemo višji status, višji nivo, kar se tiče razvitosti same te naše še trenutno statistične regije. Vseeno, oziroma v vsakem primeru je torej funkcija predsednika težka naloga, ne? Tako da imate pravzaprav še zato sedaj dovolj energije, glede na to, da torej tudi v Ormožu se vse rešuje po tekočem traku? Jaz moram reči, da sem za funkcijo župana, tudi konec koncev funkcijo tega predsednika sveta. Tako sem že večkrat povedal tudi na začetku, če mene ne bi to veselilo, če jaz ne imel tega rad, če ne bi jaz imel rad kraja, se ne bi spustil v župansko mesto. Konec koncev mene verjetno se sami zasledili, da ste tu mediji kasneje ugotovili, da sem postal predsednik, se nikakor nisem želel samo povaliti na družbenih omrežjih, tako to eni delajo. Ampak to so meni predvsem funkcije, ki se želim z njim pokazati skozi delo. Meni ni župansko mesto oziroma tudi ta predsednik mi ne predstavlja, da bi jaz bil veliki, ne vem, kralj na tem področju, ampak predvsem me veseli to, da lahko pomagam, da probam čim več iz tega potegniti dobesedno in pa da probamo to razviti čim bolj napraviti, tako da časa je res malo. Morate se tudi zavedati, da voditi svet te podravske regije, ob katerem imaš v boku župana Mariborske občine, se pravi gospoda Arsenoviča, potem na drugi strani doktorja Žagarja iz župana Slovenske Bistrice, še ostale od Krambergerja iz Lenarta, ki so že dolga leta župane z ogromno izkušnjami, potem pa pride, se pravi, iz občine Ormož župan, ki ima dobre dve leti županovanja in ki ga prepoznajo. Moram reči, da se mi predlagam, to so bile na nek način tudi, se pravi, da te občine potrdijo in sem dosegel med 41 občinami, med 41 župani, se pravi večino, kasneje tudi so me vseh 41 občin tudi potrdilo. Prvi kandidat je takrat bil tudi gospod Soršak iz župan občine Hoče, kateri se tudi takrat umaknil, bi rekel, tako da nekako smo do tega prišli, tako da taki ljudje podpirajo, taki župane, še to toliko bolj zavzeto vzameš, s toliko večjim zanimanjem, tako da jaz verjamem, no, da bomo tudi z temi župani dobro sodelovali, tudi konec koncu pri ostalih projektih, kjer se tudi Ormož lahko dobro poveže, tako da se veselim tega dela. Ni mi težko tega delati, ker vem, da delam tudi za vse nas, tako da jaz verjamem, da bomo uspeli. Ja, to vam tudi mi želimo. Veliko uspeha, torej pri vsem tem delu, veliko nalog, torej ste si naložili, tako da ni seveda dvoma, ne, da boste prihodnje leto spet kandidirali za župana. To bi skoraj že lahko bil en zaključek, ne. Si narediva že malo reklame za konec? Glejte, želje imam. Konec koncev, če bi jaz povedal, kdaj želim od županskega mesta oditi, kako je moja želja z Ormožem, bi se mogoče kdo zasmejal, ampak glejte, moj cilj je, da mogoče enkrat oziroma, kaj bi jaz želel videti, da dobi Ormož status mestne občine. In to mi je nekako cilj. Jaz verjamem, da to dolgo, dolgo let. Naslednje leto še bom verjetno kandidiral kljub temu, da včasih res pri določenih, kako bi rekel, občinskih svetnikih, ne da zgubiš voljo, ne, ampak konec koncev vse te energije, ki jo vlagaš, tako pravite, zelo malo časa ostane za neko privatno življenje, potem pa, ko ti nekdo meče polena pod noge, pa ne vide učinka, ne, ker ga ne želi videti, je pa to včasih zelo problematično. Ampak sem človek, ki je, bi rekel, že pri svojih, to se pravi, 38 letih, bo letos aprila, si nabral že nekaj trde kože, tako da mi se vidite, da se na teh videokonferenc pa tega, kar jih oziroma teh novinarskih konferenc, da se na to nekako ne odzivam, da si pač želim ustvariti svojo sliko, pač nekateri želijo minutne slave, pa naj jih imajo. Želim svoj pot, da gre pač naprej. Želim, da tisti ljudje, ki v tem nekaj dobrega vidijo, da nekako sledijo, da se tukaj povezujemo in sodelujemo. Vidim, da tudi večina teh ljudi, da si želi premika v občino Ormož, kar me tudi zelo veseli, tako da
to nekako lahko napovem, da še bom sigurno se potrudil pa našel to energijo, da še naslednji mandat sigurno želim kandidirati in še si določene neizpolnjene zadeve, ki še verjamem, da še do leta 2022 ne bodo izvedene, da še jih izvedemo. Kajte, jaz moram reči, da smo si zadali dober tempo, da gradimo, da razvijamo, da bomo tudi ta trend, se pravi, padca števila občanov, občank nekako presekali, tako da bo šla nekako krivulja navzgor in pa da bomo tudi, kar se tiče na razvoju gospodarstva, turizma, konec koncev tudi ostalega kvaliteta bivanja nekako premaknili navzgor in da bomo tu vsi skupaj zaznali, da delamo dobro. Hvala lepa, še enkrat uspešno delo naprej. Vidimo se seveda tam nekje pred dopusti, ne, čez 3 mesece, pa tudi sicer ne, ob dogodkih in tako dalje. Hvala lepa, gospod župan, da ste si vzeli čas in srečno. Hvala tudi vam. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, hvala lepa za pozornost. Bodite z nami seveda tudi prihodnji ponedeljek, ko pa bo tukaj drugi gost. Srečno!